Dobrodošli na kanalu Boris Vene v videoseriji Life Coaching. Od nekdaj, kar pomnim za sebe, sem imel dokaj razvit socialni čut. Vendar takrat nisem vedel, da bom v prihodnosti dobroto morda plačal celo svojim lastnim življenjem. Pojdimo po vrsti, da bo jasno, kakšne preizkušnje lahko doživimo, ko poskušamo združiti dobroto in posel. Ker sem izhajal iz revne družine, sem rad pomagal ljudem in kmalu opazil, ko sem za nagrado dobil kakšen bombonček, kasneje dinarček, da lahko pomagam in še celo zaslužim. Posledično ne preseneča, da sem zelo zgodaj zavil v poslovne vode. Velika prelomnica je bila, ko sem bil povabljen v mrežni marketing. Takrat sem spoznal, kako so mi moja dela pripomogla, ker sem se naučil komunicirati z ljudmi, predvsem s tujci. Namreč, že od 10. leta dalje sem igralcev golfa kot kedi začel voziti vozičke z golf palicami in sem kar dobro zaslužil. Je pa res, da sem dnevno moral vleči vozičke kakšnih 10 do 20 kilometrov, včasih tudi veliko več. Zanimivo, da me je v mrežnem marketingu kmalu začelo slediti stotine, zatem tisoče ljudi. Morda tudi zato, ker imam zelo rad ljudi. Pri mrežnem marketingu sem še dodatno izpilil komunikacijo, vodenje, prodajo, pogajanje in tudi začel nastopati na velikih odrih pred stotinami ljudi, kasneje pred tisočimi. S tem povezan je bil tudi finančni uspeh, kajti že v 26. letu starosti sem si s prijateljem Janijem zgradil svoj prvi poslovni objekt in si kupil za mene takrat sanjski Porsche Turbo, katera sta bila v bivši Jugoslaviji le dva. Eden od njiju je bil moj. Naslednja velika prelomnica je bila, ko sva z Nikom izdala svojo prvo knjižno uspešnico. Moja žena Mokša, astrologinja, bi temu rekla, da se je takrat aktiviral moj karmični vozel. Če vse malo poznate astrologijo, potem veste, o čem govorim. No, z Nikom so kmalu samo na slovenskem trgu prodala 10.000 knjig, kasneje celo 100.000. Bralci so bili navdušeni in so se pogosto obratili na mene po kakšen nasvet oziroma pomoč. Z velikim veseljem sem vsak dan do približno 2-3 po noči odgovarjal na vprašanja preko elektronske pošte. Ker sem bil v odlični športni formi, sem pomislil, če pretiravam, bodo že kakšni zdravstveni znaki, pa jih ni bilo. Počasi se je moja pomoč začela kazati v upadanju prometa v podjetju. Zaslužek iz knjig s časoma vseeno ni mogel nadomestiti vseh stroškov, ki smo jih imeli za zaposlene, potem redne stroške, amortizacijo in tako dalje. Zato sem se odločil, da bom svetovalne usluge začel zaračunavati. Prehod je bil izjemno težak, kajti aktivirali so se vsi vzorci iz otroštva povezani z denarjem. Kot zanalašč je bila ena mojih prvih strank vodilni iz velike mednarodne korporacije, ki je bil nad svetovanjem maksimalno navdušen in je tudi z lahkoto plačal dogovorjeni znesek. To je bilo za mene znamenje, da sem na pravi poti. Vendar, težava je nastala, ko je bila moja naslednja stranka mlada družina z deklico staro okrog 5 do 6 let, ki jim finančno ni šlo prav dobro in so se začeli lotevati podjetništva. Na svetovanju sta bila starša navdušena, potem pa je prišel trenutek, ko sem jima moral zaračunati. Znesek je bil že naprej dogovorjen. Ko sta izrazila željo po plačilu, bi najraje rekel, ni potrebno plačati, je že v redu. Pa vendar sem se obljubil, da moram zaračunati svetovanje, kajti zaposleni potrebujejo plačo in konec koncev moram tudi jaz preživeti svojo družino. Stežka sem vzel denar in se nisem počutil najbolje. Naslednji dan me je mladi par navdušeno kontaktiral in se mi zahvaljeval, da sem jim rešil življenje, kajti takoj sta šla v akcijo, poklicala določene partnerje, ki so bili takoj pripravljeni vložiti denar v skupni projekt. Še nekaj časa ste me redno klicala in se zahvaljevala, kajti po njunih besedah
sta izključno na osnovi mojega svetovanja naredila želeni preboj. Dosegla sta velike rezultate, lahko bi rekel veliko večje kot morda večina bralcev, ki sem jim cele dneve in noči odgovarjal po elektronski pošti. Takrat sem v praksi spoznal, ko človek plača za svetovanje, bo v večini primerov spoštoval nasvete in šel v akcijo. Večina, ki pa le tarna v svojih težavah in ne plača svetovanja, pa le sprošča napetost na sogovornika in ni pripravljena narediti spremembo v svojem življenju, pa čeprav si mu po korakih točno razložil, kako naj kaj naredi. Kmalu sem s pomočjo Nika spoznal, da si tovrstne obveznosti lahko zmanjšam na minimum. Ljudem, ki mi prosijo za pomoč, dam takoj določene naloge in jim predlagam, da me ponovno kontaktirajo, ko jih bodo opravili. V večini primerov se niso nikoli več oglasili. Izkazalo se je, da so od mene pričakovali čarobno palčko in mislili, da njim ne bo potrebno nič narediti. Pa vendarle sem ter tja, bi lahko rekel, nasedel na kakšno prošnjo, za katero se kasneje izkazalo, da ni bilo tako, kot je izgledalo. Oziroma ta prošnja ni bila resna. Kmalu me je začelo razjedati od znotraj navzven in verjamem, da je bil to tudi eden od razlogov za težke diagnoze v prihodnosti. Namreč nekdo, ki je bil podjetnik, mi z veseljem plačal za svetovanje, drugi, ki ni imel, pač ni mogel, vsaj tako je rekel. Bolečina je postajala vse večja, kajti ni se mi zdelo fair, da recimo podjetnik gara in za nasvete pošteno plača, drugi jih dobi brezplačno. Morda je bilo svetovanje zelo podobno ali celo isto. Ko sem hudo zbolel in dobil 3 diagnoze raka, sem našel terapijo, na osnovi katere sem ozdravel in jo pripeljal v Slovenijo in kasneje na trge bivše Jugoslavije. Pa vendar vzorca z denarjem nisem rešil. V meni bil ves čas prisoten občutek, da sem zbolel ravno zaradi tega, ker sem bil podjetniško zelo uspešen in sem posledično imel občutke krivde. No, po ozdravitvi sem z veseljem brezplačno delil svoje izkušnje in raziskave ozdravitve približno 10 let in sem bil pomoč in podporo številnim rakavim pacientom. Nikomur nisem zaračunal niti enega evra. Mislil sem, da sem dober, to sem kasneje spoznal, v resnici pa sem deloval iz krivde, ker sem v preteklosti služil velike denarje. Končno je počil dan, ko sem vse skupaj ozavestil in našel rešitev. Se pravi, ko sem odpravil omenjeni vzorec. Rešitev je bila, kot prvič, kot podjetnik bom normalno posloval in zaračunaval po svojih tarifih, seveda tistim, ki si to lahko privoščijo. Kot drugič, za tiste, ki se ne bodo mogli privoščiti, bom pa delal brezplačno in ne želim imeti nikakršnih opravkov z denarjem. Poleg novega podjetja sem osnoval tudi družbeno gibanje Aktivno srce na kvadrat. Link v opisu z naslovom Brezpogojna ura mesečno za sočloveka, živali in naravo. S pomočjo starodavnih znanj sem spoznal, da je bistvo našega življenja ravnotežje. In sedaj ga končno imam. Ko delujem podjetniško, z lahkoto plavam z morskimi psi in brez da bi trznil z očesom, lahko zaračunam velik znesek. Seveda še vedno delujem etično in na osnovi mojih pravil, lahko bi rekel kodeksa, skreiram 10-krat večjo dodano vrednost, kot zaračunam. Ko pa delujem na osnovi aktivnega srca na kvadrat, pa nočem imeti opravka z denarjem in točno vem, kdaj bom deloval brez plačila oziroma brez finančne koristi. Čeprav, roko na srce, vedno, ko kaj narediš, se zgodi posledica na osnovi kozmične zakonitosti. Akcija, reakcija. Torej, če si delal dobro, se ti dobro povrne. In obratno, morda ne takoj, temveč veliko kasneje. Morda v naslednjem življenju,
če seveda verjamete v reinkarnacijo. Zadnje čase dobivam številne odzive, kako dober sem. Jaz pa sem običajno ob tem žalosten. Zakaj? Počnem le stvari, ki so po mojem mnenju osnovni standard človekovih vrednot. Če malce karikiram. Ali sem dober, če je starejši osebi padel dežnik na tla in ga jaz z veseljem poberem? To ne bi bilo povsem logično človeško delovanje, kaj ne? Pa žal temu ni tako. Skratka, ko meni nekdo reče ali napiše, kako dober sem, se zahvalim in potem ponavadi odgovorim, da je moja vizija dobrote precej višja in so to vrstne stvari, za katere sem pohvaljen, za mene osnova človeških vrednot. Na osnovi tega je nastal slogan, ki ga vidite za menoj, aktivno srce na kvadrat, brezpogojna ura mesečno za sočloveka, živali in naravo. Radosten sem, ker je vse več ljudi, ki so omenjeni koncept vzeli za svojega in navdihnjeno ter neodvisno delujejo. Zgled je namreč odličen učitelj. Dobrodošli tudi vi. Lahko si družite s podobno mislečimi v zaprti skupini Aktivno srce na kvadrat. Seveda potrebujete oddati prošnjo po pridružitvi. Link je v povezavi. Verjamem, da šele začenjamo in najboljše še prihaja. Epilog. Prijetno me je presenetilo, da na osnovi Aktivnega srca na kvadrat v moje oziroma življenje našega družinskega podjetja prihaja vse več podobnih ljudi, s katerimi kasneje tudi odlično sodelujemo. Nikoli nisem pomislil, da je lahko dobrota tudi odlični poslovni marketing. Seveda, mislim na brezpogojno dobroto. Naj v dodatni razmislek zaključim s čudovitimi besedami našega akademika, pokojnega Antona Trstenjaka, ki pravi: tisti, ki pravi, da je dobrota sirota, prave dobrote v srcu sploh ni nikoli občutil. Razočaran si lahko le, če si za svojo dobroto karkoli pričakoval in tega nisi prejel. Če si naredil brezpogojno, pa si že tisti hip pozabil na storjeno. Vendar to je že druga zgodba. Če so vam to vrstne vsebine všeč, potem me lahko nagradite s kakšnim všečkom ali se prijavite na kanal Boris Vene in kliknete na zvonček, da boste nemudoma obveščeni, ko bomo objavili novi video. Šele začenjamo, najboljše še prihaja. Hvala in srečno!